Lepa knjiga o praznikih. Jo bom kar vzela. Zdravo. Zdravo. Pa si jih ne našla. Pa sem jih res. Pa še nekaj drugega. Oh, wow, kaj je mesto v roki? Knjiga je o praznikih. Našla sem jo na podstrešju. To bo najbolj zelo zanimivo. Poglejta, kaj piše tukaj. Ali sta vedeli, da so naši dedje v prejšnjih letih, da bi si zagotovili blaginjo v prihodnjem novem letu, stresali sadno drevje, premikali kruh po mizi, prožljali z denarjem in premikali predmete, ki bi jih želeli imeti v izobilju. A res? Pa ravno imam nekaj kovancev v žepu. Lahko poizkusiva. No pa dajva. Ta večer smo v družini zbrali vsi. Yeah.
lonec poln jabolk in cvetja in vzklikala: O ljuba voda, od dna do dna sem že godna za moža. Ne, ne predstavljam si. Ja, no, saj imaš kar prav. Mogoče že res nisi godna za moža. 28. decembra pa je bil tepežni dan. Ja, kaj pa je to tepežni dan? Na tepežni dan so otroci tepeškali starše. Če katera hiša ne bi odprla vrat otrokom, ki so prišli tepeškat, bi v prihodnjem letu ne imela sreče. Medtem ko so otroci veselo tepeškali odrasle z leskovo šibo, pa so čebljali razne pesmice. Opa! Nekod so se tepežnega dne najbolj veselili prav otroci. Tepežni dan, ki je 28. decembra, je bil edini dan v letu, ki so lahko šibo ali palicami ali vejami tepeškali odrasla. Šip, šap, šip, šap, da bi bili zdravi in veseli. Frižni kakor riba v vodi, močni kakor medved v gori. Pa bi nam dali toliko poti, kar je na tej veji špic. Manca, ko ravno pometaš, poslušaj to. Na Silvestrovo 31. decembra oziroma na starega leta dan so gospodinje po naših vaseh trikrat pometle svoje domove. Zakaj pa to? To pa zaradi tega, da bi dočakali novo leti dan čisti in snažni in da bi bili v novem letu vedno taki. To pa je zanimivost. Ja, prav res. Me zanima, naše mamice bi bile prav vesele, če bi tudi mi trikrat pometli pred novim letom. Manca, katerega smo danes? Zdi se mi, da teden pred Božičem. Preverila bo, na koledarju seveda. Ali veste, kdo je prvi uporabil besedo koledar? Nimam pojma, mogoče Rimljani? Ja, točno tako. Ti so prvi dan v mestu imenovali kalender, od kalare, klicati. Tega dne so namreč v Rimu z glasnimi klici oznanjali višino davkov. Ja, 18. smo! Tako kot vrsta drugih šest je tudi koledovanje dobilo krščanski videz in pesmi kolednice so dobile krščansko vsebino. A v njih je ostala stara želja, da bi novo leto bilo srečno. Dober večer, hišni oče, mi vam hočemo voščit, da bi zdravi in veseli čakali še mnogo let. Večina vraši praznoveri ter z njimi povezanimi amuleti. Talismani in fetiši izvirajo iz človeških religioznih predstav oziroma iz sveta simbolov. Le malo ljudi pa ve, odkot izvirajo vsi ti palčki, zvončki, potkve, pika polunice, prašički, dimnikari, štiriperesne deteljice, sveče in drugi motivi, ki jih srečamo zlasti na voščilnicah. Že desetletja lahko opazujemo na novoletnih voščilnicah, koledarjih, po izložbah na ovalnem državnem papirju in raznih novoletnih dekoracijah. Določeni simboli, ki so del praznične novoletne kulture. Letelje so vedno imeli za rastlino, ki odganja čarovnice in demone, oziroma varuje pred njimi ljudi in živali. Tistemu, ki ima spravljeno štiri peresno deteljico, to je težko najti v predalu med platnicami knjige ali za takeno za klobuk, prinaša srečo in uspeh. Pika polunica je prav star simbol za srečo, rodovidnost, ponekod pa tudi za smrt. Človek je nikdar ne smel biti. V svesi s tem srčkanim hročem je veliko vraž. Povsod verjamejo, da je sune človeška kovorica. Dimnikar, ki pa nosi lestev, pa pomeni še večjo srečo, le da ga je danes za njo skoraj nemogoče videti. Vraža, da dimnikar prinaša srečo, izvira iz njegove povezanosti z ognjem in ognjiščem. Ognjišče je nekdaj predstavljalo središče domačije.
Srečo prinašajo tudi mušnice. Na Kitajskem in v Indiji mušnice simbol dolgega življenja in večnosti. Mušnico naj bi skupaj s cimetom in zlato medli nesmrtniki in tako dobivali posebno telesno lahkost. Verjeli so, da deluje samo takrat, kadar na zemlji vlada mir in se cesarstvo uspešno razvija. Potke je znana povsod po svetu, ker poznajo potkovanje konj. Potke je kot simbol sreče in zdravja. Najbolj razširjena je na zahodu, saj jo ljudje dajo celo na avtomobile. Velika sreča je bila, če si potke v našem na cesti. Zelo star simbol je prašiček. Že pri Rimljanih je bil žrtva na žival, kar zanj ni bilo najbolj srečno. Z njim so se bogovom priporočali za srečo. Wow, včasih pa so res drugače praznovali praznike. Ja, prav imaš, a tudi dan danes ohranjamo nekatere običaje. Torej, leto se počasi izteka. Prav tako pa je v teh časih zelo pomembno, da smo skupaj, se imamo radi in skrbimo drug za drugega. Poglejta, ogenj je ugasnil. Kot je ugasnil ogenj, se s tem zaključuje tudi današnja prireditev. Vsem vam želimo srečno novo leto in vesel Božič!